veš, da se ta mali kje se vedno malo bojim. Jaz tudi. Težko vprašanje imajo. Ja, skoraj preveč logično za njo. Ne vem, če to dobro za njo, da vedno pustiva, da njo ta mali sprašujejo, potem pa izpadeva taka buhca. Ja, a če pa poskusi danes še enkrat? Poskusi vas srečo še enkrat. Pa kako pač bo, pa bo. Kristina, dobro večer. Dobar večer, dajem Blaž. Jaz sem si popravil kravato, da bom na te napravil boljši vtis. Jaz sem se pa zelo ravno usedla. Zdaj pa samo izstreli, velja? V redu. Darja in Blaž danes sta pod mojo kontrolo in upam, da boste uživala. Torej, itak. Za vaju dva imam pripravljena tri vprašanja. In ker smo v šoli, bo prvo vprašanje matematično. Torej, povedala bom zaporedje številk in Darja, ti boš mogla še nekaj številk pač zapored nadaljevati. Bo, Blaž? Ja, živim, diham. Dihaj. Okay. Poslušam. Torej, številke so 2, 9, 10, 12, 19 in 20. Nadaljuj zaporedje. 2, 9, 10. 12, 19, 20. 12, 19, 20. 22. Ne, čakaj bom. Ja, prav je. Je prav? Ja. 271, 271. 22, pa 29, pa 30. Zdaj se mi ne da računati, ker nismo pri matematiki, ampak v redu smo, ampak nismo, ampak odgovor je, da se vsa števila začnejo s črko D. 2, 9, 10, 12, 19, 19 in 20 in še naprej. Srečo si imela. Lista punca. Da sem šla na matematiko. Dobro, moje vprašanje. Da še jaz dokažem svoje pamet. Drugo vprašanje je spet za Darjo. Joj. Rad te imam. Dobiš potem darilo. Vem, smo že na vaji, sem dobila drvo pa zvezek. Hvala, Kristina. Torej, drugo vprašanje je zate, kot sem že ponovila. Sklanjaj mi besedo harmonika. Kdo ali kaj? Harmonika. Koga ali česa ni? Harmonike, harmoniki. Komu ali čemu dam? Harmoniki, harmoniko, o harmoniki s harmoniko. V redu. Blaž, ti mi pa sklanjaj... Darjo. Zdaj sem popozorila. Ne. Dedek. Dedek, dedka... Dedku, dedka, pri dedku, z dedkom. Cvek. Zakaj? Ker se dedek ne more sklanjati, ker je preveč star. Kristina, poj. Še eno vprašanje imam. Še eno vprašanje imam. Ne, konc je. Konec je. Še eno vprašanje imam, ker smo v glasbeni oddaji. Pa je lahko kdo ostavi? Ker smo v glasbeni oddaji, je tudi naslednje vprašanje glasbeno. Izstreli. In zame, zakaj so na klavirju bele in črne tipke? Ne veva. Darja, tudi ti ne veš? Bele so za poroke in črne so za pogrebe. Si res molove. Kristina, odar je tvoj. Drago občinstvo. 11 let je stara. 11 let. Prihaja iz Kopra, Primorka, mala, nabrita in navihana. In povedala bo, da je življenje lepo. Kristina Češ. Vse čudno je, želiš si, da lahko bi spremenil svet. Vendar potrebno ni, da si filozof, okrog sebe se zavrti, doprtimi očmi. Življenje je lepo, če ga živiš, tako kot ponovno. In ne da ti ga spremeniš. Življenje je lepo, če ga živiš, tako kot ponuja se sami.
čudno je. Želiš si, da lahko bi spremenil svet, vendar potrebno ni, da si filozof. Z odprtimi očmi se zavrti. Življenje je lepo, če ga živiš tako, kot ponuja se samo, in ne da ti ga spremeniš. Življenje je lepo, če ga živiš.